Lahko. Se ni smislo, kdaj vej, so harmonike pri meni špilo. Šugma, da si podoben, da te je rekel že kdo. Ne. Ma pa jaz na rob vidim, samo je nekaj, ja. Vej so, veš, kdo je bil, vratar vej. Tako sem te jaz dala v mes in prečekiral. Bo je mogel bolj kakšno... Ja, ja, tim. Tam pa tudi jaz ne znam. Ti ga našel, špilaj so, da vas lepe. Boš kaj zraven, dansko. Ja, moram kitaro najti, povej. In povej, ko boš špilal. Da mi si te razvel kitaro. Če imaš željo, da nekaj zabrnjam zraven. Kaj pa daj tako še en, kjer dur bo. Pa nisem tako menj, ko na harmonki. Jaz nisem neki umetnik. Vse ni važno, da bo. Aj pa narobim. We'll be right back.
znam, da skup začnemo, pa skup ne imamo. Ja. Redi bo, ne? Viš, da bo. Nekaj smo naredili, mogoče bo ne lahko šla skup špilat. Ob soboto, če naj ne bi nagnali, ko bi. Ajde, ja. Če ne bi bil dež. Tako.